Gledate Gorenjska poročila na GIP TV. Kako ocenjujete leto 2023 pri vas? Mogoče zaključek, kakšen je bil? Ja, jaz mislim, da smo z letom vseeno lahko zadovoljni. Spomnimo se, da poletje je bilo vreme res zelo neprimerno za potovanja, za turizem, predvsem z vidika, da imamo zelo močne nastanitve, kamp nastanitve, in te so res bile v avgustu posledično slabše zasedene kot prejšnje leto, ampak smo pa zelo zadovoljni, ker so bili prvi meseci leta boljši in tudi jesen je bila kar v redu, tako da pričakujemo, da številke na koncu gostov in nočitev bodo zelo podobne lanskim, mogoče z nekim minimalnim zvišanjem števila. Tako da leto je bilo v redu. No, v koncu leta ste organizirali številne prireditve na Linhartovem trgu, malo vam je ponagajalo vreme, pa mislim, da ste jih vse eno izpeljali. Ja, začetek decembra je bil res zelo deževen in smo bili v celem letu, no, smo imeli precej smole z vremenom, to se je začelo tudi v decembru, no, ampak na srečo pa potem preostali vikendi in preostali dogodki so pa bili deležni lepega vremena in tudi zelo dobrega vzdušja na našem trgu in smo tudi zabeležili, da so bili obiskovalci zadovoljni s ponudbo, z okrasitvijo, tudi prodajalci na stojnicah so bili zadovoljni, kar nam je zelo dober pokazatelj, da na nek način delamo tudi to prav. Kako ste speljali silvestrski večer, glede na to, da je kar deževalo? Ja, silvestrski večer sicer ni v naši organizaciji, no, ampak vendarle glasba v živo je bila, seveda pa zaradi zelo slabega vremena, dežja, je bil obisk temu primerno slabši kot v preteklosti, no, tako da tukaj pač bi bilo lahko mogoče tudi bolje. No, in s kakšnimi izzivi stopate v leto 2024 oziroma ste že stopili? Ja, mi že kar intenzivno delamo na programu za naprej, pripravljamo ta, nekako bom rekla, koledar dogodkov v letošnjem letu, seveda se bodo zvrstili vsi tisti tradicionalni, ki jih že poznate, od festivala čokolade do potem četrtkovih večerov na trgu, do jesenskih kulinaričnih dogodkov, pa vmes še festival svinga, piva in ena velika kopica manjših dogodkov, no, tako da to se vse bo tudi letos odvijalo. Mi že pripravljamo programe, načrtujemo, tako. Hvala za pogovor, za ta prvi pogovor v letu 2024. Srečno in se slišimo. Seveda, lepo tudi vam. Nasvidenje.